Zdaj pa še poglejmo, kako enostavno preverimo, da bodo smučarske nogavice in smučarske čevlji vašim otrokom kot uliti. Olej, lejh, lejh, vidim, da kar napredujeta. Zdaj mi boš pa ti povedala, a so te tudi pancerčki prav? Ja. Res? Ja. Zdaj vam jih to preveriti. Čeprav mene tukaj nekaj malo boli. Ja, pa imajo te tole najbolj žulja, ne? Zdaj vam jih tole dol, pa preverva, če imaš ti pravilno velikostno dobiško. Veš kaj, rabila boš bistveno manjše nogavičke, potem te pa ne bojo žulja, ne prav? A tebe tele pancerčki mečken ciščijo, a ne? Ja. Bo treba pa smuči kupiti. Super bi bilo, da pred odhodom na smučišče preverite, ali je oprema iz prejšnjih let vašim otrokom še prav, da se pancerček oziroma smučarski čevelj lepo prilega otrokovi nogi in mu ne skače. Pa zelo pomembno je, da so nogavičke kot druga koža. A sta vidva zato, da za vse otroke, ki nas gledajo, še enkrat ponovimo, kaj vse potrebujemo, preden gremo na smučišče? Ja! Ja. No, Nina, povej. Očala. Ja, smučarska očala. Očala. Lado. Ja. Pa tole smučarsko perilo. Ja. Smučarsko jakno. Točno. Pa kombinezon. Zelo pomembno je, da se imamo rokavice. Zelo pomembno je, da ne pozabimo doma rokavic. Točno tako. Zdaj pa rabimo sam še smučke, smučarske čevlje oziroma pancerčke, palce. In sam še počakamo, da zapade sneg. Gremo smučat! Super je, da so smučarske nogavičke ravno prave velikosti. Da se lepo oprimajo noge, da so v bistvu tako kot ena druga koža. Na ta način se ne bojo gubale in posledično otroci ne bojo imeli žuljev. Svetujem vam, da v bistvu še pred odhodom na smučišče preverite, ali so smučarski čevlji vašemu otroku glede na lansko sezono sploh še prav. Vse veste, noge hitro rastejo. Tako da imate dovolj časa, da kupite ali pa si sposodite večje, takšne primerne velikosti.